Oj, borci. Evo, tle ugotavljam, da ta svet je čist nor, da človek, ko umre, še ni plačal vseh računov, še pol, vsak let mora plačati 21 evrov, ko je že mrtev. Vidite, enojni grob je 21 evrov. Tako da šparete, no, mislim, spoh se vam ne splača umreti, ker še skozi si dolžen, ne, in to 21 evrov na let. Krajevna skupnost Begunje je to sklenila za leto 2010. Zdaj je gotovo že dražje, no, jaz sem pravim. Nikoli ne boste plačali, tudi pa, ko ste mrtvi. Nemogoče.